Mislim da je vse najlepše v redu, razen da Izak B se je odločil za to, da bo štartal iz ozadja. Štartna zastavica pa je padla, takoj bomo videli, kdo je najbolje tam poštartal, ali je to Krimpaj z Dušanom Zorkom, tako je v vodstvo Krimpaj, silovito štarta, na drugem mestu Anestezija z Jožetom Sagajem mlajšim, na tretjem mestu pa Lora s Francem Lorvenčičem, ki je imel v tisti prejšnji točki obilico smole, na četrtem mestu pa tudi Sony Mest. To so vodeči štirje, ki prihajajo prvič pred nas. Torej, Krimpaj, ki se letos prvič predstavlja, potomec Pietro Pana in Cher de Gazeux, francoske kobile, je v vodstvu in na notranji strani ga spremlja Anestezija, na zonanji Lora, v ozadju je Sony Mest, potem je tu že tudi Tessa in štartna številka 9, Larisa, diskvalifikacija. Štartna številka 9, Larisa, diskvalifikacija. Torej, nikakršnih sprememb na stezi, Krimpaj še vedno v vodstvu, gre za triletnika, morda tega nisem omenil, potem pa na drugem mestu tam Lora, v ozadju seveda tudi Anestezije ne gre pozabiti na notranji strani. 1.15 prvi kilometer. 1.15 prvi kilometer za to kategorijo, dame in gospodje, napoved fantastičnih časov. Krimpa je še vedno vodstvo, vendar razdalja je zmanjšana. Anestezija, Lora in Sony MS so se že močno vodečemo približali in bodo gotovo poskušali, morda ne v zavojo, iz ozadja, tako je. Napad Sony MS z Markom Slevičem tam iz ozadja. Kdo bo tisti, ki bo najmočnejši? Ali Krimpaj popušča? Anestezija se je prebila mimo njega. Po zonani strani Sony MS. Ali bo to druga zmaga na kontu Marka Slaviča? Ali Anestezija ali Sony MS? Sony MS zagotovo močnejši. Anestezija druga. Krimpaj tretji.